današnjega godovnjaka, svitega Huberta. Sveti Hubert kot mladenič je živel v Belgiji, današnji Belgiji. In je rojen tam okrog leta 656. Se pravi nekako sredi 7. stoletja. In je bil bolj iz take višje rodbine, kot plemiške rodbine. In kot plemič je bil zelo blizu tudi takratnemu lovskemu dogajanju in je kot lov imel nekaj, kar je bilo njemu dostopnega, ker tisti nižji prebivalci niti z lovom niso mogli živeti ali ga pa imeti v svojem življenju. Ko se je poročil, je prav ob rojstvu svojega sina doživel veliko preizkušnjo, ker je žena pri rojstvu umrla. In ta stiska in ta žalost ga je tako potrla, da se je odmaknil od ljudi. To, kar je preživel, povezanost z lovom, je bilo še toliko bolj prisotno in njegovo duhovno življenje je bilo zelo odmaknjeno. In ko je nekoč prav za Veliki petek šel na lov in je sledil velikemu jelenu, se je ta jelen obrnil in on je zagledal nad njegovo glavo znamenje križa in ob tem zaslišal glas: Hubert, če se ne sprovrneš Gospodu in si prizadevaš za sveto življenje, boš hitro pristal v peklu. To je lahko legenda. To je lahko izročilo, ampak vsako izročilo ima tudi neko dejansko osnovo. Hubert je moral začutiti v življenju nekaj izrednega, nekaj močnega. In to je začutil v njegovem lastnem življenju. On ni šel na neko romanje ali na neke duhovne vaje. On je živel življenje, ki mu je bilo blizu. Bil je lovec. In v tem življenju je začutil močen dotik, ki ga je tako, jaz bi rekel, premaknil v mišljenju, da je začel razmišljati, kako je pa moja prihodnost. Ostal sem brez otroka, brez žene, sam. Tudi če je plemič, tudi če je gmotno stanje boljše kot od običajnega človeka, ali imam notranje zadovoljstvo. In to spoznanje na novo je spremenilo njegovo življenje v prihodnje. Kasneje je začel čutiti, kako je potrebno tudi skrbeti za uboge, za bližnje, in se odločil, da bo postal duhovnik. Kasneje kot duhovnik, ko je deloval, je bil tudi imenovan za škofa in je postal škof. In tako je še bolj oznanjal evangelij, veselo oznanilo o človekovem odrešenju. Prav zaradi njegove drže in tudi njegovega življenja je sveti Hubert najprej zavetnik lovcev. Poleg zavetnika lovcev je tudi zavetnik matematikov, optikov in kovinarjev
In močno se so mu priporočali tudi pri zdravljenju stekline. Še posebej v tistem času, ko ni bilo nobenih zdravil ali sredstev za zdravljenje te bolezni. Naj bo sveti Hubert tudi priprošnik za nas, da bi znali v svojem življenju prepoznavati dogodke, stvari, po katerih nam Bog govori, in da bi tudi mi iskali tisto pot življenja, ki je naša, naša lastna, naj bo pri tem tudi sveti Hubert naš priprošnik za našo življenjsko pot, da bi tudi mi lahko na svetu naredili čim več dobrega. Bratje in sestre, Jezus v svojem usmiljanju išče izgubljene in jih spodbuja k spreobrnenju. Z živo vero ga prosimo. Za spovednike, da bi vsem ljudem neto podarjali tvoje odpuščanje. Za voditelje narodov, da bi delovali za edinost in spravo. Prosimo, da usliši nas. Za našo župnijsko skupnost, da bi se v njej čutili razumevanje in sprejete. Prosimo, da usliši nas. Za vse obupane in žalostne naj čutijo, da jih spremlja tvoja tolažba. Prosimo, da usliši nas. Za vse pokojne brate in sestre, da bi bili deležni tvojega usmiljenja. Prosimo, da usliši nas. Dobri Jezus, izroči naše prošnje nebeškemu Očetu in nam podari njegov blagoslov, ki živiš in kraljuješ vekomaj. Amen.